V Moravi na Kočevskem v času prvomajskih praznikov stoji mlaj, na katerem je obešena rdeča zvezda, ki sveti tudi po noči. Po pričevanju prebivalcev naj bi bila celo večja od zastav Slovenije in Evropske unije. Postavila ga je tamkajšnja vaška skupnost. Na Preži pri Moravi v bližini Kočevske reke je 27. aprila potekala osrednja prireditev ob praznovanju OF in v spomin na ustanovitev prvega kočevskega partizanskega bataljona.